tako četrte kot šeste. Lepo pozdravljeni danes na delovno soboto. Sreče nimamo pouka, ampak se bomo malo pogovarjali o problematiki, ki nam je vsem zelo znana, tako odrasli kot tudi vam mlajšim. To pa se nam tudi danes to malo dotaknilo. Zato smo tudi povabili gospo Ireno iz podjetja Snaga. Zdaj nam bo nekaj povedala, imela ga predavanje. In kar koli jo lahko tudi vprašate, sem vam sama povedala, bojte čim bolj aktivni. No? Četrti razredi pa tako še potem greste aktivno delati. Ne? Zato mislim, da lahko tudi nekaj od tega vse odnesli. Hvala. Torej, dobro jutro vsem. Ja. Zdaj, ker vas je danes tukaj gosti, moramo biti seveda tiho, da bomo slišali, tukaj bomo se danes pogovarjali. Jaz vas vabim, da vaš čas, ko bom jaz tudi kaj razlagala, lahko odrebujete, kaj vprašate. Če vam bo v kakšni zadevi se kaj utrnilo, da ne bi potem na koncu pozabili, ne? V redu? Jaz želim, da bomo imeli čim bolj aktivno to eno uro, kaj se bomo zdaj družili in da boste vi čim več od tega odnesli. Čim več nekih zanimivosti, jaz verjamem, da vi vsi že ločujete odpadke, da ste odgovorni do njih, ampak zagotovo boste danes tudi kaj slišali, kar morda še niste vedeli do danes, oziroma se bomo danes skupaj še česa spomnili, ko smo že mogoče malo pozabili, ne? Torej, prihajam iz podjetja Snaga, sem Irena. Snaga, vemo, je ravnopisa, ki ste bili v našem mestu za to, da so odpadki vsak teden odpeljani izpred naših blokov, hiš, torej skrbimo tudi za čistočo mesta, ne? Torej čistimo tudi mesto za stroji, ročno in podobno, skratka skrbimo za to, da je naše mesto čisto. Pa poglejmo zdaj, katere odpadke ločujemo. Ločujemo tiste vrste odpadkov, za katere je država predpisala, da se morajo ločevati. Država pa je seveda predpisala za to, ker jih tako narekuje Evropa. Mi smo članica Evrope, ne, Evropske unije, in moramo se torej tudi držati predpisov, ki veljajo v Evropski uniji. Pa poglejmo. Prva vrsta odpadkov, ki jih ločujemo, so biološki. Doma jih zbiramo v kakšni zabojniki? V jade. Tako, ti si živite v hišah, imate prostor za to, lahko te odpadke sami reciklirate, ne? Kako se imenuje recikliranje bioloških odpadkov? Ta predelava kompostiranje, ne? Se pravi, ti sami doma iz bioloških odpadkov si delate kompost. Kam pa date pa ta kompost? Rastlinam, da zrastlinam. Na cvetlične gredice, sadovnjak, kakorkoli, ne? Se pravi, to je reciklaža, ko iz neke odpadnega nastane nek nov izdelek. Se pravi, drugače pa zbiramo to v rjavih zabojnikih. Tu so pa naslikali, zdaj ti biološki, kaj smo zdaj vse biološki, vsi ostanki sadja, zelenjave. Tukaj vidimo, kaj to? Ne, se slabo vidi. Čaj za vrečke. Čaj pohate, ne? Pa ta vrečka bolj čaja so tudi med biološke. Pa jajčne rutine prav tako sodijo med biološke, ne? In pa seveda vsi vrtni odpadki. Ko kosimo travo, ko obrezujemo grmovje, ko lepimo sušene rožnice zunaj, ne? Skratka, vrsta odpad iz vrta, iz narave, je prav tako biološki odpadek. Ok. Pa gremo na drugo vrsto odpadkov. To je papir. To vsi poznate, ker ste imeli zbiralne akcije papirja, kaj takrat vse nosite, ne? Se pravi od revij, zvezkov, letakov. Ne? To seveda tudi papirnate embalaže. Se pravi, to so škatlice, ki so iz mogoče malo velejšega papirja oziroma kartona. Vse to sodi v zabojnik z modrim. Ja, pa še eni pokloni so. Rdeči. Najprej so bili samo rdeči, zdaj pa jih moramo nekaj časa z modrimi zamenjati, kaj se trenutno še obojnikom je.
vsak zelo zelo. Ampak zmeraj piše na zabojniku tudi kakšna vrsta odpadkov je noter, ja? Vnosti krati, da to so tri šarpanesti grafite, bo ja. Ja, to se tudi smo mi, pa mi potem včasih mnogo opazimo, ko naše smetarje opazijo, bolj zamenjamo, ne? Ampak dobro, ok, modri in rdeči so vedno papir. Potem imamo, tukaj se tudi vidi, da je tukaj pel, prav, ne, kolina postaga. Se pravi, ti zabojniki na ulicah z belim pokrovom so za... Ja, ne, so steklo, to steklo, odokna ne bi šlo noter, ne? Tu noter je steklena in pa laža. Ja, kaj je to? Kaj je to? Ponovna uporaba. To je prejšnji korak. Mi smo zavrli, prvo smo se za nekaj druga uporabili. Bomo ali dali kozarce v skolki, da bomo skupali, ali marmelado, ne? To je ponovna uporaba. Ampak, če pa te steklenice, tega kozarca ne rabimo, pa ga moramo zavreči, torej v zabojnike z belim pokrovom. Kaj pa vidimo? Česa pa te steklenice in kozarci nimajo? Pokrovi. Tako. A so pokrovi stekleni? Ne. Ne. Se pravi, pokrovi ne sodijo v ta zabojnik, ampak... Kateri zabojnike pozvone? Rumeni. Ja. Ta rumeni, to pa je vsa druga embalaža. Torej, papirna embalaža gre med papir. Steklena embalaža gre v tistega za steklena embalaža z belim pokrovom. Vsa druga embalaža pa gre v zabojnike z rumenim pokrovom. Pa vidimo zdaj, kaj je to vse ogromno od te embalaže. Se strinjamo? Ogromno. In vidimo tukaj. Embalaža od šampona. Plastenke od pijačne. Pa vidimo, kaj je to? Pasta. Pozubne paste. Ko to spravimo, pa ostala je embalaža, gre torej med ostalo embalažo v zmence boji. Pa vidimo tukaj tetrapak, pa vidimo tukaj konzerve, pa vidimo tukaj pločevinke, pa vidimo tukaj od kavice, od bombonov, vrečke, ne? Od testenin, skratka, vse. Kar je nečemu embalaža, ker je to nekaj noter, in mi to potem pojemo, porabimo, vsa ta embalaža gre v zabojnike z rumenim pokrovom. Izvoli. Kaj imaš doma? Toto mleko? Ja, verjamem, da imam marsiko to mleko, ne? Ali to boče tudi malo drugačno. In ko boš to mleko stil, boš dal ta tetrapak v za boj, da je meni pa prav. Izvoli. Tako, prijemo spet novi korak prej. Ponovna uporabljamo, ne? Še uporabljamo. Te zapotiče je len problem, da če počeš to ponovno uporabljamo, zelo smrti, ko je zelo smrti. Ja, zato pa je treba tako, da spijemo ali mleko, ali to pa ne. Čaj je treba to obrati. Ne, pri mleku je tako, da se skoraj da ne da spraviti. Če se da, mi smo denarnice delali iz tih tetrapakov, pa smo ta tetrapak skupaj stisnili, odrezali skoraj skoraj, da tako je vrst nastal in to smo lahko super obrali, ne? In potem iz tega nekaj izgledaš. Je pa res, da če pa ne porežemo tega, vidiš, kak vsake kote mleko, ne? Pa je mogoče malo težje spraviti. Pa ni. Pa ni rumeni za plastiko? Ne. Veliko ljudi govori, aha, tukaj je poslon za plastiko. Pa zdaj vidimo, da je še za marsikaj druga. Pločevinka je konzerva in plastika. Je pa res, da je za plastično embalažo. Plastično embalažo, kovinsko embalažo. Iz česa še poznamo embalažo? Stiropor? Ja. Kupimo kaj tudi v stiropornik, ne? Kakšna zelenjava je v takšnih stiropornik, kakšnih od
stavko, ne? Ko kupiš televizijo, si dobro. Ja, ko kupiš televizijo, različne stroje, stiropor, tak sopraš, tudi to je embalaža, ne? Prilomljivi, tako da so pa ščitene. To je del embalaže, ne? Ok? Se pravi, ali take sonca plastiko? Ne, ni za plastiko, ampak je za odpadno embalažo, ki je lahko tudi plastična ali kovinska. Se pravi, nekaj plastičnega, kar ni embalaža. Recimo, zlobna ščetka, en plastični kozarček, ki smo ga kupili v trgovini kot kozarček. Se pravi, tega ne bomo dali na zabojnik, če se bo polomo ali bo kakorkoli za nič. Ampak gre tista vsa ostala plastika, ki ni embalaža, kdo ve kam? V črni zabojnik. Tako. In zdaj smo pri tem črnem zabojniku, ki ga imamo vsi doma. Ali v klopcu v smetarniku, ali v hišo, ne? In je namenjen torej ostalim odpadkom. To, kar ni papir, to, kar ni steklena embalaža, to, kar ni druga embalaža, to, kar ni biološki odpadek, torej gre med ostale odpadke. In zdaj pogledajmo, kaj tukaj vse vidimo, ne? Potrgani kopati, končala, kaj je to? Teničke, higienski material. Tukaj ni više na kuhah, ampak pesta, voda, pesek, ki ga čistimo, ne? Se pravi, ta pesek, ki ga čistimo, damo ponavadi kakšno malo vrečko in to potem sodi potem v črni zabojnik. Pa tukaj vidimo, pobliže, ne? Pa vidimo glavnik, ki je poroblen, pa zobna ščetka. Zobna ščetka. A kdo zobno ščetko? Ko več ni ok, da dobe, to radiš, ko za kaj druga? Tiho, da poslušamo, zakaj uporabiš še zobno ščetko? Ja, ko odrežemo tisti del, ko je nekaj zelo. Ja? Ja, potem nekaj zelo, tam je zgore, pa je kot metra, pa je grače. Super, še zakaj? Tu ima mama ščetke uporabila za take male prostore za čiščenje. Ja, tak v kopalnicah, ne, pa petuška vina, je to super, ne? Za čevlje čistiti. Za čevlje čistiti. Super. Se pravi, vidimo, kako ima zobna ščetka še kar nekaj ponovne uporabe, ne? Ok, potem tukaj vidimo še te rokavice, podelamo z njimi čistiti. Pa vidimo tukaj razmita skrelica, pa čopič, pa recimo kolone, dobečalnik, ne? Vidimo tukaj tudi nekaj plastičnih stvari, ki pa niso embalaža. In zato sodijo v črne. Prosim? Kaj to gaš? Stresko embalaž. Ko obešalnik kupimo? Koga kupimo, pa je recimo v kakšni embalaži zapakirati. Pa vzamemo obešalnike ven. Tista embalaža, vremen embalaža, ne? Ampak ta obešalnik, ta ko se enkrat polomi, ne. Ker ta obešalnik ni embalaža na čemu, ne? Ampak je neki zelek, ki nam koristi, da na njega obvesimo pač in večile. Ja, seveda, vse kako, ne, da ne prebržemo kar tako velike stvari, da slušamo še popravi, zalepi, tako se je, ne? Ok. Tukaj pa je še ena vrsta odpadkov, to so nevarni odpadki, ki nastajajo in po šoli in doma. In tukaj vidimo, da je naslikane različne vrste nevarnih odpadkov. A baterije? Baterije, zdravila, ne? Kozmetika različna, kinetiske igle, akvakratoli, tu so različne barve, laki, ne? Se pravi, to so odpadki, ki pa vsebujejo še posebej nevarne snovi in moramo biti v njih še posebej skrbni, da jih ne vržemo v neki koš ali celo
najdemo kakšen akumulator, baterije, celo gozbo. Kakšne drvovje, ne? Se pravi, kaj pa delamo s temi nevarnimi odpadki? Kam dajete ti nevarne odpadke? Ja, lahko jih odnesete na spletni center, ne? Ja. Ali, zdaj ravno teče akcija, ko kroži takšno zbiralnik, taki zelen kontejner, kroži po Mariboru, vsak dan je na drugi točki in takrat lahko ta zbiralnik odnesemo vse te nevarne odpadke, ki smo jih čez leto zbirali, ne? Pa lahko tudi v trgovini imajo časovne za baterije. Tako, v trgovinah imajo takšne škapsice za baterije za zbiranje, lahko samo baterije, ampak samo baterije, ne? Ne druga. Ja? Ok. In tukaj imamo zdaj še, poznate li tega? Ja. Kdo je to? Dihur. Ja, dihur pa vedno kako ima ime. Dihur. Dihur duško je to. Ja, to je naša maskota, s katero obiskujemo vrtce, najše otroke in skušamo pač z Duškom jim približati te stvari, kako je treba ravnati odpadki, da jim Duško pokaže in si morda tako bolj zapomnijo, ne? In Duško vam tukaj daje eno sporočilo. Kdo bo prebral to sporočilo? No, izvoli. Ja, Kis? Ja. Glasno, da bomo vsi slišali. Podaj najprej. Ne najprej, podaj naprej, ne?